Tako, ja, na zdravje, kaj si rekla? Na zdravje, ja. Bravo. Zdravje, no, kako bomo zdaj vsi gor? Ja, to pa ne boš mogli vsi. Ja, seveda. Ja, ja. No, evo, na zdravje, Stenka. Živjo. Čin, čin. Nema, da bi nas živa. To pa še tako le videl naredila, ne? Ja. Zdravje. Čin, evo. Stenka. Živjo. Aha, pa res nekaj preveč. Julja. Ja, nekaj dela preveč, to te sprašujem. Julja. To so kuhari, so zmer zraven kuhne, ali ne? Ja, to je zdaj spusnetek, ne? Ja, se vidim. Se več ljubino. Ampak una ostrina je pa bila dobra tam, kar unam. Kje si, Larsi, Barsi? Halo? Ti sploh zadnje čase več snemaš. A to pa ni v redu. Veš, da mene mod pri snemanju, ko mi tuk časa pol gor nalaga. Ja, se s to sem v službi pol dajem. Evo,